Lepo pozdravljeni. Tokratni belokranjski obzornik začenjamo s sledmi preteklosti. V minulih dveh letih smo večkrat poročali o izjemnih najdbah, ki so jih arheologi izkopali v Beli krajini. V Belokranjskem muzeju v Metliki močno upajo, da bodo dobile svoje mesto na novi stalni arheološki razstavi v njihovem muzeju, ki jo želijo postaviti prihodnje leto, ko bo Belokranjski muzej praznoval 70-letnico delovanja. Pred 15 leti so prenovili vse stalne razstave v muzeju, razen arheološke. Eden temeljnih razlogov je zagotovo, da je muzej vsej svoji skoraj 70-letni zgodovini imel zaposlenega kustosa arheologa le 3 leta. To je bil zdaj že upokojeni znanstveni svetnik Janez Dular, eden najbolj znanih in cenjenih slovenskih arheologov, ki je bil minuli teden gost zimskih kratkočasnic v Metliki. Po končanem študiju leta 1973 se je zaposlil v Belokranjskem muzeju in pripravil arheološko razstavo, kakršna je še zdaj na ogled v muzeju. Vseh teh letih je bila deležna le manjših dopolnitev. Zato je skrajni čas, da vse tisto, kar so našli ob izkopavanjih v zadnjih 30-40 letih in se skriva v muzejskih depojih, dobi svoje mesto na razstavi, pravi direktorica muzeja. Lahko rečem, da si že dobro desetletje prizadevamo tako na Ministrstvu za kulturo, kot tudi na občini za zaposlitev kustosa arheologa, kajti ta človek bi to našo zgodbo zagotovo nekako spravil naprej. Začel se bi ukvarjati z arheološko dediščino, za katero si upam trditi, da v tem trenutku ne skrbi nihče. Kaj vse je bilo v zadnjih desetletjih izkopanega v Beli krajini in kje se najdbe nahajajo, Brancelj Bednarškova ne ve. Ve pa, da vse, kar je bilo izkopanega v zadnjih 50 letih, ni bilo dostavljeno Belokranjskemu muzeju. Ne, ni bilo sigurno. Mi smo dobivali do leta 2012 soglasja Ministrstva za kulturo, ki jih pač dobijo te, ki izkopavajo. Po tem letu dobiva ta soglasja Dolenjski muzej iz Novega mesta, kar je povsem prav, zato ker Belokranjski muzej nima pooblastila za upravljanje državne javne službe za področje arheologije. Ampak najdbe pa v muzej ne prihajajo. Seveda, če bi imeli v muzeju arheologa, bi bilo drugače. Arheologe bi že dobili, teh je dovolj. Treba je dobiti mesto. Mesto je povezano s financami in tu moram reči, bi lahko rekel, da je bil odnos centra vseh teh letih bolj mačehovski. O čemer priča tudi dopis Ministrstva za kulturo, v katerem so leta 2006 zapisali, da si prizadevajo čim prej za nedoločen čas zaposliti kustosa arheologa v Belokranjskem muzeju. Zgodilo pa se ni nič. Skoraj bi si upala trditi, da je Bela krajina edina regija brez poklicnega arheologa. Mislim, da res vsi drugi muzeji imajo arheologe. Zato ste Janez Dular, častni občan občine, ki se vedno rad vrača v rodno Metliko in je vedno pomagal Belokranjskemu muzeju, skuša zainteresirati slovenske arheologe, da bi pomagali, da bi Belokranjski muzej končno dobil kustosa arheologa. Upam, da bo kaj premaknjeno, ampak ni pa to noben garant, veste, to je politična odločitev, ki jo morajo, tudi ta bi morala biti, po mojem mnenju, da se bi zavedali, da enostavno ena cela pokrajina brez te službe ne more biti.
Brez arheologa ne morejo biti najdbe ustrezno varovane in inventarizirane, kaj šele postavljene na razstavo, pravi Dular, ki, kot je dejal v pogovoru z Vesno Žist, verjame, da bo Belokranjskemu muzeju uspelo ob 70-letnici postaviti nujno potrebno novo, sodobno, stalno arheološko razstavo. Namreč v teh letih se je toliko novega skopalo, toliko novega dognalo, da bi to seveda muzej zaslužil, da bi to naredil. Ampak to je vrh, konc, končna faza tega celega procesa. Kot pravi Brancelj Bednarškova, imajo v muzeju veliko srečo, da v zadnjih letih sodelujejo z belokranjsko rojakinjo doktorico Lucijo Grahek, zaposleno na Inštitutu za arheologijo, veliko lokalpatriotko, ki z veseljem dela in raziskuje v Beli krajini. Tako kot smo se prej vedno obračali na dr. Janeza Dularja, našega metličana arheologa, ki je začel to arheološko zgodbo v Belokranjskem muzeju, tako je zdaj Lucija Grahek tista, ki nam nekako vliva upanje, da mogoče pa tudi arheološka razstava Belokranjskega muzeja prihodnje leto zasije v nekem povsem drugačnem sijaju. Lucija Grahek je namreč pripravljena s pomočjo študentov pregledati gradivo v depoju Belokranjskega muzeja, ga ustrezno urediti, inventarizirati in pripraviti koncept nove stalne razstave, ki bo omogočila, da se bomo spoznali z našo preteklostjo vsi, tako domačini kot tujci, da bomo zato lahko bolje razvijali kulturni turizem. Skratka, sami pozitivni argumenti in te najdbe, ki jih omenjamo zadnjih let. Med njimi še posebej izstopajo izkopanine na Pezdirčevi njivi v podzemlju, kjer so ob zaščitnih izkopavanjih leta 2018 odkrili železnodobno grobišče in v enem od grobov bronas pas s keltskim zlatnikom, nedavno pa negovsko čelado, poimenovano po najdišču v Negovi v Slovenskih Goricah. Dobro, da so Pezdirčevi začeli delati hišo, kaj vse je zdaj prineslo to izjemno najdišče. Potem, ko so bila končana izkopavanja na območju, kjer bodo gradili hišo, so se Pezdirčevi v začetku letošnjega leta lotili urejanja kanalizacije in pri tem naleteli na nekakšno posodo. Arheologinja Lucija Grahek je pohitela v Belo krajino in se lotila izkopavanja. Poleg posode, zaradi katere so jo poklicali, so se začeli kazati kovinski pridatki, neke zapestnice bronaste, uhani. In ko smo mi to nadaljevali, skušali ugotoviti, ki je rob grobne jame, smo na enem delu pa naleteli na železne sulične osti, ki pa ne sodijo v ženski grob k nakitu. Izkazalo se je, da so odkrili dve grobni jami. V eni je bila pokopana ženska z vso nošo in nakitom, v drugi pa moški. Moški, kot vidite, je bil pa pravi knez in ni imel samo sulic, ima tudi pasno garnituro in na pasno garnituro ima položeno še negovsko čelado. Obredno, kot je običaj v tem času, je bila čelada, predno so jo položili v grob, obredno poškodovana, ima zaseke na obeh straneh, tako da je bila obredno, pred pokopom pokojnika je bila obredno uničena in položena očitno mu na pas. Kar priča, da so odkrili bogat knežji grob, prvi na območju Bele krajine. Doslej jih nismo poznali. Doslej ste poročali o takih izjemnih odkritih novih knežjih grobov iz Novega mesta, iz Kapiteljske njive. Najdbe knežjega groba, ki priča, da je bila v 4. stoletju pred našim štetjem Bela krajina tesno povezana z Dolenjsko, je zelo vesel tudi Janez Dular, ki nam je povedal zanimiv podatek. Zakaj so ob grobovi veljakov z negovsko čelado, ki izkazuje poseben status, praviloma pokopane žene? Žene, ki, zdaj, če se to štirikrat, petkrat žena zraven tega bojevnika
je pokopana, to ne more reči, da je ravno takrat zbolela, pa so jo pokopali, ampak so jo ritualno ubili, ne, in pokopali potem, ne, žrtvovali, ne, to temu ne pravijo, pravimo mi, sledenje v smrt, se pravi, gre, to so znani pojavi, ne, v starih kulturah, ne samo pri nas, ampak tudi v svetu, ne. Dular upa, da se bo našel denar za nadaljna izkopavanja na območju Kučarja, ki jih je sam zagnal v času službovanja v Belokranjskem muzeju, se je prepričan, da Kučar skriva še veliko zanimivih arheoloških najdb. Po vsej verjetnosti tudi na območju Pezdirčeve njive. Po vsej verjetnosti, ja, ker nam ni uspelo ugotoviti nobene meje, nobenega roba, celotnega grobišča, tako da tako kot sem že lansko leto rekla, jaz se bom trudila naprej in srčno upam tudi na razumevanje Slovenske agencije za raziskovalno dejavnost, da se bojo ja našla sredstva. Potrebna za nadaljnja izkopavanja in raziskave. Fajn bi bilo, da bi se to nadaljevalo. Ne, seveda je pa zopet vse odvisno od denarja, ne, se sami veste. Ne, se trudijo, ne, da bi dobili projekte, ki bi to, ampak tudi tam ni. Ne, niso edini, ne, se pravi, so tudi drugi, ne, mogoče bo uspelo, ne, da bi to končali do konca, ne, to zgodbo pripeljali do konca. Andreja Brancelj-Bednaršek pa upa, da bodo pripeljali do konca tudi dolgoletna prizadevanja, da bi Belokranjski muzej po več kot 40 letih zopet dobil kustosa arheologa. Ministrstvo za kulturo bi moralo poskrbeti, da je arheološka dediščina Slovenije obravnavana enakovredno. Bela krajina si to zasluži in zaslužijo si izkopanine, ki že desetletja čakajo nekje nekoga, tudi v depoju Belokranjskega muzeja. Še malo ostajamo v Metliki. Želimo vam namreč predstaviti Hišo dobrot Bele krajine, novost v metliški turistični ponudbi. Občina Metlika je s ciljem približati bogato vinsko in prehransko ponudbo Bele krajine širši javnosti ter povezati lokalne ponudnike v skupno mrežo, pripravila 185 000 evrov vreden projekt Hiša dobrot Bele krajine, sofinanciran preko lokalne akcijske skupine Dolenjske in Bele krajine. Hoteli smo narediti eno stično točko vseh ponudnikov belokranjskih dobrot. Zato so se lotili preureditve nekdanje trgovine na mestnem trgu v starem mestnem jedru Metlike, kjer so v pritličju uredili prostore za promocijo in prodajo lokalnih prehranskih proizvodov. Obiskovalec v okviru svojega obiska starih mestnih trgov pride sem, si ogleda vso ponudbo, del stvari seveda lahko kupi tudi tukaj, potem ga pa napotimo na same proizvajalce in na ta način delamo dejansko reklamo celotni Beli krajini vsem ponudnikom. Obiskovalci bodo lahko na enem mestu spoznali ponudbo lokalnih vinarjev, pa tudi sadjarjev, čebelarjev, zeliščarjev, oljarjev in drugih ponudnikov pridelkov in izdelkov iz belokranjskega okolja. O takšni hiši smo sanjali desetletja, pravi predsednik metliških vinogradnikov, vesel, da se bodo lahko vsi vinarji predstavili na enem mestu. Da jih ne bojo rabili tudi turisti vsakodnevno po domačih dvoriščih iskati, ampak bojo tudi neke osnovne informacije zbrali, imeli najbolj tudi možnost probati in potem, če se bojo tudi odločili na samem licu mesta, potem še tudi vinarje obiskali. Pa ne le vinarjev, dodaja župan. Mreža ponudnikov, ki so jih priteknili k sodelovanju, je zelo pestra. Ta trenutek imamo podpisane izjave o sodelovanju za preko 40 ponudnikov iz celotne Bele krajine in prepričan sem, da bo potem mesta še tudi za kakšnega dodatnega. Med prvimi je izjavo o sodelovanju v projektu podpisal tudi Martin Pečarič. Gotovo bomo z veseljem sodelovali mi in verjamem, da tudi vsi drugi, kajti že danes je tukaj kar nekaj izdelkov, pa še veliko večjih je na razpolago v Beli krajini. Tako da tukaj bo prostor, kjer bo moč pokušati kupiti poslovna darila za vse priložnosti. Tako da to bo res en pravi promocijski prostor. Zdaj upamo sem, da bo res zaživel. Hiša bo uradno otvoritev imela v času vinske vigradi, vendar zaživela bo pa že prej, namreč 29. februarja tukaj organiziramo festival predikatov in od takrat naprej planiramo, da bo hiša poskusno že obratovala.
V začetku v okviru Metliškega zavoda za turizem. Sčasoma pa bodo zaposlili še koga, saj nameravajo projekt širiti. Mi smo si ogledali primere dobre prakse po Sloveniji, en takšen je v Trebnjem, tam potem nudijo tudi določene usluge proizvajalcem, namreč nimajo vsi žilice za oblikovanje, za pakiranje, za trženje in v bodoče nameravamo tudi to prevzeti od njih in jim na ta način nuditi neko podporo. Pravi župan. Iz hiše Dobrot pa v svetniške klopi. Črnomaljski občinski svetniki so na zadnji seji sprejeli rekordno visok proračun za letošnje leto. Na prihodkovni strani težak skoraj 17, na odhodkovni pa skoraj 21 milijonov evrov. Predvideva torej 4 milijone evrov neto zadolževanja, kar je dober milijon manj kot v prvem branju. Določene stvari so se od prvega drugega branja tudi razjasnile. Projekti, ki jih pripravljamo, so vmes nastali tudi finančni načrti, ki so, bi rekel, nekako znižali vrednost posameznih projektov. Na drugi strani pa so našli nov dober vir prihodkov proračuna. Začeli smo s projektom na nek način, da smo popisali vse naše gozdove, pregledali jih in smo začeli z pospešenim sekanjem tam, kjer je to potrebno. Tako da v letošnjem letu pričakujemo poseg približno 15 tisoč kubičnih metrov lesa. To je šele prva tretjina tistega, kar se je v tej analizi gozda pokazalo. Tako da bom rekel, da smo tudi na prihodkovni strani našli en dober vir. Seveda s temi gozdovi bomo nadaljevali na ta način, da tisti, ki so res tiste parcele, ki so dobre, ki so velike, jih bomo ohranili. Manjše parcele pa bodo prodali, pravi župan, ki zagotavlja, da je proračun skoraj 9 milijoni investicijskih odhodkov razvojno naravnan. Med večjimi projekti pa ostajajo kanalizacija Črnomelj, vrtec in osnovna šola Loka ter šola Dragatuš. Z nadomestno gradnjo vrtca bodo začeli v poletnih mesecih. Računamo, da bi uporabno dovoljenje za vrtec dobili do septembra drugega leta, to pomeni 2021. V času letošnjih poletnih šolskih počitnic bo stekla tudi gradnja prizidka v osnovni šoli Dragatuš, ki pa se je bodo lotili v dveh etapah. Zaradi tega, ker bomo morali najprej preseliti kotlovnico, da se bo lahko tisti del šole potem zrušil in bomo istočasno pa naredili tisti prizidek, kjer bo kuhinja in pa jedilnica, to bomo letos naredili. V drugi etapi pa se bodo lotili gradnje učilnic. Kdaj bo stekla nadomestna gradnja Črnomaljske osnovne šole Loka, pa je težko napovedati. Priprava projektne naloge, ki še ni povsem usklajena, je kar zahtevna, pravi župan. Dol je situacija dost zapletena, ker imamo srednjo šolo, skupno kotlovnico, staro šolo, nov prizidek in zdaj bi moramo narediti še eno šolo. Angažiranih je bilo kar nekaj tudi zunanjih strokovnjakov, ki so iskali logistične in druge rešitve. Kako postaviti kurilnico, jedilnico, kuhinjo in seveda logistično, kje bo dostop do tega. Ni enostavno, vendar župan verjame, da bodo arhitekti našli rešitve. 5. februarja bo zdaj nov sestanek na ministrstvu, ker pričakujemo, da bomo dokončno uskladili projektno nalogo za osnovno šolo Loka, ki bo osnova za investicijski načrt in s tem investicijskim načrtom pa potem gre ministrstvo na vlado za realizacijo sklepa o sofinanciranju. Kavšek, ki vsekako računa na denar vlade pri nadomestni gradnji osnovne šole Loka, v tej fazi ne vidi težav zaradi padca vlade. V tej fazi še ne vidim problema, če bi se pa to malo podaljšalo, pa bi lahko pol se nam tudi ta projekt zavlekel, ampak mi bomo imeli z samim projektiranjem kar dovolj dela in to je tudi strošek je kar velik, je predviden v našem proračunu ta trenutek, kar se lahko samo zgodi, da ne bomo dobili letos ta denar povrnen od vlade, ampak bomo v naslednjem letu, ampak kakorkoli mi bomo s tem projektiranjem nadaljevali, kot da tega problema ni. Z gradnjo pa letos, kot kaže, ne bodo začeli. Bodo pa najverjetneje septembra del oddelkov obstoječem, neprimernem delu šole preselili na začasno lokacijo.
Iz svetniških klopi pa v vinograd. Eden od mnogih ljudskih rekov pravi, če na Vincencevo sonce sije, v jeseni vino obilno vsode lije. Letos je sijalo sonce. Se torej obeta vinogradnikom dobra letina? Nekdaj so se na dan svetega Vincenca, zaščitnika vinogradov in vinogradnikov, ljudje podali v svoje vinograde, največkrat v globokem snegu, in po starem običaju obrezali nekaj vinskih trsov. Letos pa so mnogi vinogradniki že v začetku januarja obrezali in tudi povezali vse trte v svojih vinogradih. Morda prezgodaj? Za te majhne prezgodaj, absolutno. Recimo te, ki imajo veliko, potem morajo že rezati tudi takoj, ko se odpade naprej, kaj škoda je dobene. V starejših vinogradih to ni tak problem. V mlajših se pa priporoča boljše, kasnejša rez, tako da bom rekel, mečkan pred brstenjem, da se le ne okužijo mladi trsi prezgodaj z raznimi boleznimi lesa vinske trte, ki so v zadnjem desetletju problem številka ena vinogradništva na svetu. Vsekakor z obrezovanjem ni treba hiteti. Bolj pomembno je, kako trte obrežemo. Nam je dan pred svetim Vincencem razlagal svetovalec za vinogradništvo na Novomeškem kmetijsko-gozdarskem zavodu, ki je semiškim vinogradnikom, zbranim v njihovem društvenem vinogradu, praktično prikazal pravilno zimsko rez trte, ki je prvo in najpomembnejše opravilo vinogradu. Rez vinske trte je tisto pravilo, s katerim vinogradnik pove po domače rečeno, kaj pričakuje od nje. V teh časih, ko se vina spije manj, ko trg ali pa kupci, če hočete, zahtevajo višjo kakovostna vina, je res še toliko bolj pomembna, saj z razjo trs obremenimo lahko manj, lahko več in v teh časih je vsekakor smiselno obremeniti trs manj. Na ta način bomo pridelali bolj kakovostno grozdje, ki 70-80% zagotavlja kakovostno vino, je poudaril in vinogradnikom svetoval, da res manj obremenjeno trs, da izberijo ustrezno kakovostno dozoret les, da ne puščajo preveč oči, da je les razporejen, da so mladike potem tudi poleti lepo, torej listje lepo osvetljeno. S pravilnim obrezovanjem v prvi vrsti preprečimo bolezni, pravi Martinčič. To je tista najbolj primarna vloga vinogradnika, da trsu pomagamo, da bolezen oviramo s tem, da ji ne naredimo velik sence, da ni goščave, če hočete, da so lepo mladike razporejene, da je čim hitrejše se spomladi ali pa poleti rosa posuši, da bolezen nima šans po domače. Kar pomeni, da je treba manjkrat škropiti vinograd. To pa mora biti cilj vinogradnikov, da čim manjkrat škropijo in pridelajo naravno grozdje, dodaja Martinčič. V zadnjih letih smo sicer priča novi zgodbi, sajenju tako imenovanih tolerantnih sort grozdja. Bodočnost bo sigurno prinesla tudi nekaj teh sort, tudi na večjih površinah, zaenkrat je pa to bolj v domeni malega vinogradnika. Za tako domačo predelavo vina je to izredno dobra izbor, ker lahko pridemo z enem do dvema škropljenima čez sezono. Torej, to pomeni, da lahko cirka 90% fitofarmacevtskih sredstev se izognemo. Kako pa je v Semiški gori? Pred nekaj leti smo govorili o sekanju vinogradov, zdaj pa smo priča tudi sajenju novih trt, ne sicer tolerantnih sort, pravi predsednik Semiškega društva vinogradnikov. Vendar še vedno je sekanje v večjem štilu kot tisti, ki sedaj sadijo. Ampak veseli me, da te, ki imajo več, zopet začenejo več saditi. Očitno te majhni nimajo ekonomske računice in ostalo se ne splača, ker nimajo tudi kam prodati in potem bojo pa zmanjšali. Nekateri na 200 trt in potem bojo rekli še eno sečno pa bojo končali. Razmere na trgu so se izboljšale in večji vinogradniki nimajo težav s prodajo vina. Težavo pa imajo tisti, ki pridelajo 500-600 litrov vina, pravi Bukovec. Nima kam prodajati in potem ponujajo po 1 evra ali celo niže in zbijajo ceno vsem nam, ki pač od tega nekako več imamo in živimo tega. Vsekakor ni rešitev sekanje vinogradov na Semiški gori.
Jaz sem vedno rekel, da ta gora bi mogla tako zvana kulturna krajina. Zdaj se pa zarašča in ne bo nič več kultura. Ostali bojo samo še vikendi in tam okoli teh zidanc, ne vikendo, kot se vsemiče reče, bo ostalo še nekaj obdelanega. Drugač pa v mezu pa veliko zaraščenega. Kaj bi treba storiti, da ne bi bilo temu tako? Ja, jaz mislim, da bomo veliko teh, ki nočejo delati javna dela, pa zopet začeti malo čistiti, ker brez tega ne bo. Včasih smo to imeli, da ne se to občino ne splača narediti, vendar to je stvar, ki bojo mogli te ljudi, ki nočejo državni denar zaslužiti, ga mogli zaslužiti. Je prepričan Janko Bukovec. Še ostajamo v Semiču. Za konec tokratnega belokranjskega obzornika vas namreč vodimo na Antonov večer, ki že 22 let velja za eno najbolj obiskanih prireditev v Semiču. Gre za dobrodelni koncert narodno-zabavne glasbe, ki ga na Antonovo soboto tradicionalno pripravljajo člani prostovoljnega gasilskega društva Semič. Tako kot vsa leta doslej je bila tudi tokrat dvorana Semiškega kulturnega centra premajhna. Vstopnice so pošle že teden pred koncertom. Zato, ker je vredno vsako leto. Vedno je lepše. Ja, tradicija, ne? Ja, lepo. Zabavamo se, slušamo dobro muzika. Druženje. Pa koga vidiš, se z njim pozdraviš. Ne vem. Pa še gasilcem pomagamo. Gasilcem pa itak pomagamo, to pa sigurno. Imamo Antona, godovnika, ja, ja. Pomagamo malo gasilcem, v glavnem za nova, ali ne vem več, kaj imajo program, ali za vozila, ali za kako opremo. In malo pomagamo delano, plus tega imamo lepo muziko, malo, lepe ansamble da pošpilajo in za to nas malo privleče tudi. Med rednimi obiskovalci Antonovega večera je tudi semiška županja. Seveda, jaz sem tudi tista, ki sem ga prva tri leta vodila. Sedaj pa seveda podpiram gasilce in sem vesela, da vztrajajo, da to tradicijo peljajo naprej, ki je začel naš vestni gasilec Rudi Bukovec. In da tudi je to ena dodana vrednost kraju in potem v januarju, ko je že nekako mrtvilo, je to ponovno en tak lep dogodek, na katerega vsi že vrsto let redno prihajajo. Tako da mislim, da se bo ohranil še vrsto let, upam, no. Cilj Antonovega večera je bil vedno zbrati čim več denarja za nabavo gasilske opreme. Lani so sicer izkupiček namenili za obnovo strehe Semiškega gasilskega doma. Letošnje leto je pa zopet namenjen za delo operativne enote, tako kot vsa ta leta, tako da mislim, da glede na stopnino in pa potem na sponzorje, ki smo jih dobili, ki sponzorirajo to prireditev, se je kar nekaj denarja zbralo. Potrebujejo pa tudi kar nekaj nove opreme. Čeprav so je v minulih letih nabavili veliko, tudi zahvaljujoč Antonovemu večeru, pravi predsednik Semiškega gasilskega društva. Glede na to, da gasilstvo je zmeraj bolj zahtevna stvar, da se ne, gasilci se ne srečujemo samo s požari, da je potem, da so tu tudi reševanja na cesti, da je to odpiranje vrat. V Semiču imamo tudi problem reševanja padalcev in iz dreves, tako da je treba razmišljati tudi o tej opremi in pa seveda opremo, ki je že imamo, je potrebno obnavljati, ne, ker vemo, da oprema pač, če se rabi ali ne rabi po določenem času, zastari in ni več uporabna. Zato bodo tudi v prihodnjih letih pripravljali Antonove večere, dodaja Tomaževič. Leto se je odreklo plačilo in nastopilo na dobrodelnem koncertu, ki ga je povezoval Lojze Bojanc, šest narodno-zabavnih ansamblov, ki so prišli z več koncev Slovenije, z Dolinske, Štajerske in tudi iz Ribniškega konca. Prvič pa se je predstavil tudi novo nastali hišni ansambel Semiškega gasilskega društva. No ja, dva člana ansambla so si sposodili, ampak zvenelo je odlično. Na starem svadelu sedila, I'm
Toliko smo uspeli strniti v tokratni belokranjski obzornik. Do ponovnega snidenja čez 14 dni vam kličem le še srečno.